dragi moji, sedaj pa vam lahko povem, ker je včeraj pa malo danes posijal sonček, sem 100% prepričana, da vas že ogromno razmišlja o dopustih in o tem, kako se bi odpravili recimo kam z letalom. No, tako si je tudi zmislil eden izmed potnikov, kje druge kot na Kitajskem, in veste, kaj se mu je zgodilo. Ja, on je torej imel kufer in ta kufer je bil pretežak. Zato se je fant odločil, da bo nase zvlekel vse, kar ima v kovčku in je nase spravil kar 70 kosov oblačil. A si vi morate to predstavljati? Kar 70 kosov oblačil, fenomenalno, jaz sploh ne morem verjeti. No in pa potem pač, a ne, so ga ustavili. Ustavili so ga in ta sumorec je prišel k nam v studijo. Kaj ti si bil tisti, ko so te oblekli? Si se oblekel? Nisi oblečen, nimaš se, a ti dejansko takšen si. Pa veš kaj, jaz sem še zasledila, da tisti človek na Kitajskem si je v žepe zbasal, ni da ni, kaj vse, kam zdaj bežiš, kam se pridi. Kradljivec je, jaz sem vedela, da to on, pazi zdaj, evo, točno on iz Kitajske si prišel direkt na Golico, hudiča. Baterije si kradil? Poglejte, kaj se je pokradil. In to ti niso našli na letališču. Halo, halo. Niso ti to vse na letališču našli. Ojojojojojojoj. Kradljivec, sumoborec direkt iz Kitajske je prišel na Golico. Kako si? Kako so te sploh spustili na letalo, kolega? A te lahko začnem zlačiti? Da trebuj, ker nazaj zaprla. Ja, jaz sem zelo vesela, kako to, da si na Golici, a nič mi ne boš povedal. Samo meni si prinesel, ne? Pripotoval si. A ja, to vse je za Golico. A zato si skrival hudiča po žepi. Zdaj pa razumem, tako da, drage gledalke in gledalci, ta človek, ki se je usedel na Kitajskem na letalo in nas zvlekel 70 kosov oblačil, je sedaj prišel na Golico in sploh mi ni jasno, kako so te na letalo spustili. Jaz boš malo usedel, pa mi boš vse razložil. Prosim, bom jaz se s tabo pogovorila, se ne boš na televiziji. Sedi se. A ne more se usedeti, ker je tako zelo oblečen. Trebuha imaš, ja. Kaj pa nosiš v tem trebuhu? Bom še jaz ven zvlekla. Ja, bom. Ja, nič, hvala za vse, kar si nam prinesel. No, če te še že na letalo spustili, bolj verjamem, da je tale telefonček 100% lahko zame, kaj ne da. Ok. Halo, policija, tu je, hudiča. Kam pa odhaja zdaj? Jaz sem ti rekla, da se moraš dol vsit. Skratka, no, kot sem vam hotela potem povedati, človek, ki so ga dobili 70 kosi oblačil in so mu žepov potegnili, ni da ni, a ne? Potem nobeden ni vedel, kam je šel in kaj se je z njim zgodilo. No, odgovor sem vam zaupala jaz sedaj. Še sama nisem vedela, da se bo odpravil na Golico, pa glej ga hudiča, kam drugam pa če prid kot na Golico, a ne da? Se bomo pogovorila zdaj, gre pogledat, kaj ima po žepih. Pridi, kolega, pridi. Sedi se.